Počutim se tako, počutim se tako, počutim se tako, počutim se tako. Počutim se tako nepremišljeno. Tiger Max. V divji džungli je živela raznolika skupina živali. Med njimi je vladala harmonija, ker so majhni poslušali velike, voditelji med velikimi pa so bili pravični in pošteni. Vodja tigrov Matija je vso skupino zbral okoli torte. Njegov sin Max je dopolnil 1 leto. Vse najboljše, Max! Hvala vam. Hej, v tej džungli sem preživel že 365 dni. Res je, sin. Samo 365. Čakate še veliko čudovitih dni. Zdaj si še otrok. Uživaj v tem brezskrbnem obdobju. Ampak očka, zdaj sem že velik fant. Lahko sem vodja tigrčkov, kot ti. Vse ob svojem času, sin. Vse ob svojem času. Zdaj pa se igraj in uživaj. Ne obremenjuj se s skrbmi odraslih. Nato je oče odšel in pustil Maxa samega z njegovimi prijatelji. Vsi so bili veseli, da Max praznuje, le prijatelj Nik se mu je posmehoval. Če si tako dober vodja, potem pa nas nekam pelji. Ampak ne boš, ker moraš še vedno poslušati očka. Očka pa ti ne bo pustil iz brloga. Joj, kako si ljubosumen. Vas si zelen. Pridite vsi za mano. Gremo raziskat džunglo in ne bojte se, poznam pot. Kako poznaš pot, če še nikoli nisi smel iti iz brloga? Max je spoznal, da se je ujel na laži, a se je odločil vztrajati pri njej. Ni želel tvegati svojega ugleda, še posebej ne pred Nikom. Velikokrat sem že šel ven. Oče me je vzel s sabo. Vsi so ga občudujoče pogledali in Max se je počutil zelo posebnega. Blagor tebi! Kaj vse si videl? Videl sem ogromno jezero, 100-krat večje od našega. Tam sem spoznal želvo velikanko. Je Max napletel novo laž. In verjetno si videl zmaje, kako leti nad jezerom. Pridi in poglej, ne bom vas 2-krat vodil do velikega jezera. Pojdimo! In tako se je skupina majhnih tigrov odpravila proti nepoznanemu delu džungle. Z vsakim korakom je Max postajal bolj živčen. Njegovi prijatelji so ugotovili, da nekaj ni v redu. Zelo daleč smo že prišli, Max. Kje je to jezero? Lačna sem in žejna. Jaz tudi, umiram od žeje. Samo še malo zdržite, skoraj smo že tam. Je rekel Max in se pretvarjal, da pozna pot. Toda v tistem trenutku je za sabo zaslišal rjovenje leopardov. Kaj vi, tigri, počnete na našem teritoriju? Zagotovo nam želijo škodovati. Že leta smo v slabih odnosih. Matija je gotovo mislil, da se bomo usmilili, če bo poslal otroke. Pravi imaš, pokliči ostale, takoj! V napad! Tigri od strahu niso mogli niti bežati. Samo spogledali so se in začeli brezglavo tekati. Leopardi pa so bili starejši in veliko hitrejši od njih in so jih kmalu dohiteli. Usmilite se nas, prosim, jaz sem kriv. Če morate koga kaznovati, kaznujte mene. Kriv? Zakaj? Otrok si, ne bodi smešen. Leopardi niso bili usmiljeni. Vedeli so, da v džungli preživijo le najmočnejši. Nikomur niso zaupali. Na pomoč! Je zavpil Max in tudi ostali tigrčki so se mu pridružili. Na pomoč! Pomagajte nam! Medtem je Matija s tropom tigrov hitel po džungli in iskal pogrešane tigrčke. Na srečo so v daljavi zaslišali njihov jok in tekli proti njim. Prihajam, sin moj! Eden od leopardov je že skočil na Maxa, a ga je Matija v zadnjem trenutku ustavil. Drugi tigri pa so napadli druge leoparde. Samo skrite se, otroci! Kljub številčni premoči leopardov so se bolj izkušeni tigri zelo pogumno borili. Kmalu jim je uspelo pregnati prav vse leoparde. Očka, si v redu? To je bilo zabavno, kot da bi bili v kakšnem akcijskem filmu. Nina ga je zelo resno pogledala. Ni čas za šale, Nik. Max, kaj je bilo to?
zakaj si nas pripeljal sem? Ti si vse odpeljal iz brloga. Sin, ogrozi si življenja vseh. Zakaj me nisi poslušal? Zelo mi je žal za vse, očka. Zlagal sem se, Nik me je izzival, jaz pa se nisem hotel sramotiti pred vsemi. Rekel sem jim, da si me peljal do velikega jezera. In da je spoznal želvo velikanko. V redu, Nik, dovolj. Zdaj ni čas za izzivanje. Max se je počutil krivega. Vedel je, da je njegova laž vzrok za njihove težave. Sin, naj ti bo to poduk. Nikoli se ne splača lagati, verjemi mi. Bodi pošten in drugi te bodo dvakrat bolj spoštovali, kot če se skrivaš za prevaro. Max, veš, da te imamo radi. Ne glede na to, ali si videl jezero ali ne. Moral bi nam povedati resnico. Moramo vedeti, da se lahko zanesemo drug na drugega, zato pa smo prijatelji. Čeprav sem te izzival, nisem želel, da bi se zgodilo kaj takega. Max se je počutil bolje, ker je resnica končno prišla na dan. Vedel je, da bo moral popraviti svoje vedenje in da ne bo več smel lagati svojim prijateljem. Opravičujem se za vse, nikoli več ne bom lagal. Hvala, da ste me spomnili na pomen iskrenosti. Nik je objel Maxa in mu šepnil na uho. Verjamem, da boš po tej izkušnji videl, kako se mora obnašati bodoči vodja tropa. Max se je Niku široko nasmehnil in vsi skupaj so se odpravili nazaj proti brlogu. Po kosilu in kopanju so se vsi pomirili in se zbrali, da bi gledali sončni zahod. Max je vsem povedal, kaj se je tega dne dogodilo, in končno se mu je odvalil kamen od srca. Ostali so nato pripovedovali o svojih malih lažeh. Večer se je zaključil v veselju in smehu. Med tigri se je tako zaupanje še okrepilo in vsi so se zbližali, tako da je njihovo življenje postalo še bolj harmonično in izpopolnjeno.